tokrat vam predstavimo najpomembnejše jesenske avtomobilske novosti. Potem pogledamo, kako so se pri Toyoti odločili svoja vozila financirati drugače, z manj drobnega tiska in boljšim izračunom. Zapeljemo pa MBC, EQA, DS4, VZ5 Cupro in Citroenovega varčneža, katerega kratico izdam zelo kmalu. Pozdravljeni v avtomobilnosti. V zadnjih letih so prav vse velike avtomobilske znamke napovedale, da se bodo v kratkem prestrukturirale iz proizvajalcev in prodajalcev avtomobilov v ponudnike mobilnosti. Prvi korak v tej smeri pa je finančne narave. No, in pri naši mobilnosti in pri tej mobilnosti je model zelo podoben. Če včasih je bilo najbolj pomembno, koliko telefon oziroma avto stane, nas zdaj bolj zanima, koliko je mesečni znesek uporabe oziroma plačila in paket, katerega imamo. Pri avtomobilih smo šele na prvem koraku. Pri drobljenju nakupne cene aparata na daljše časovno obdobje in pri prenosu podatkov, prevoženih kilometrih. No, in ravno ta prenos podatkov lahko vpliva tudi na ceno oziroma na mesečni znesek. Pri Toyoti z aplikacijo My Toyota lahko spremljajo recimo, kako uporabnik oziroma koliko prevozi samo na elektriko in to seveda vpliva na ceno prenosa podatkov oziroma na ceno naše vožnje. No, in ta aplikacija oziroma ta ponudba, finančna ponudba, ki je bila do zdaj rezervirana le za velike trge, bo na voljo tudi pri nas. Da hočejo avtomobilske znamke postati ponudniki mobilnostnih storitev in ne več samo prodajalci avtov, no to so že nekaj let oguljene obljube. Pa tudi, da bomo avtomobile plačevali z mesečnimi trajniki enako kot naše pametne telefone, tudi to je že znano dejstvo. Ampak to niso prazne vizije mladih new agerjev, transformacija je v resnici že močno v teku. Samo dogaja se ne na tako zelo viden način, ker je pač skrita v kalkulacijah. Da se kalkulacije lahko izidejo v prid tako kupcu kot tudi avtomobilski znamki, pa vse bolj postaja očitno, da mora imeti avtomobilska znamka tudi lastno finančno ustanovo, s katero lahko narekuje tempo posla na dolgi rok. Low residual value, we need to make expensive monthly payments. High residual value, low monthly payments. But a residual value you cannot invent or so. It needs to be funded by facts. And this is what we do to have the right equipment in the car, to have the right sales policy, to control the second and third cycle, wanting all used cars back, to really have high market expectations in the car later on. Neizogibno torej postaja, da izdelovalci novih avtomobilov aktivno posežejo tudi v prodajo rabljenih vozil, svojih rabljenih vozil. If a car manufacturer would be just new car sales oriented and then forget about the car, then the 12 or 15 years of a car lifetime is not under control. In these 12 to 15 years of a lifetime of a car, there is a lot of value we can control. There is used car sales 2 or 3 times. There might be an accident, you go to a workshop. There might be a glass broken, you need new tires. All this you can control if you have the process under control, and the benefit for the customer, for the used car customer, is they get higher value. V izjavah vodilnega Toyotinega finančnika se redno pojavlja beseda nadzor. Ta beseda pa ima lahko v tem primeru pozitivno konotacijo za uporabnika, za kupca. The secret behind is over these, let's say, 4 or 5 years where a customer owns a car with financial services, we have many contact points. We are in touch with the customer. Are the customers moving house? We get notice. Do customers change bank address? We notice. We have many calls coming in, and then there is information about our family growing or retiring, and all these informations can help us to provide a good next offer. And good next offer can be an affordable used car as well. And if life changes, for example, retiring people take smaller cars, why not stepping into a new car then, having peace of mind and having understood this principle of the trade cycle management? Slovenija je 21. evropska država, v kateri je Toyota popolnoma integrirala bančne posle v klasične posle avtomobilske znamke. To hkrati pomeni, da zdaj tudi v Sloveniji zares vstopamo v dobo, ko avto postaja izenačen s telefonom, če malce karikiramo. Ampak, a vas zanima, v katero smer vse to skupaj pelje?
No, naslednji cilj je, da bomo lahko z naročnino na recimo Toyotin avto v Sloveniji uporabljali tudi Toyotin avto v tujini, na poti, kjerkoli na svetu, z istim mesečnim zneskom. Ali pa da bomo z našo naročnino na Toyotin avtomobil potovali tudi z vlakom, letalom, avtobusom, skirojem, kolesom in celo z avtomobilom druge avtomobilske znamke. No, tako razmišlja večina globalnih avtomobilskih znamk, glede tega so zedinjene. Imagine that the mobility offerings are connected with each other, so that you will have a multi-modal mobility approach. That is one big thing. The other is the onboard technology, data communication. The cars will communicate, that we will find standards there. And the third is that the app usage, so customers seeking mobility on the streets, they will use apps, that there is not like 20 offerings in a city like Ljubljana, it's only 2 or 3 maybe. And this is a kind of standardization which makes life more reliable and more convenient, more easy. Novi, povsem električni Mercedes EQA je tesen sorodnik modela GLA, ki ga ženejo motorji z notranjim izgorevanjem. Ločili jo boste predvsem po zaslugi te bolj zaprte maske, ki je podobna kot pri ostalih električnih vozilih. No, enako pa velja tudi za oblikovne detajle na zadku. No, EQA si z GLA-jem danes še deli platformo, a tako ne bo več dolgo. Vsi avtomobili po te bojo narejeni na platformi EVA.2 oziroma na njenih naslednikih in so to povsem električne platforme. Ta dva EQA in EQB sta pa zadnja, ki sta na mešani platformi narejena. Sicer pa je notranjost povsem podobna kot pri modelu GLA. Razlika je predvsem v pametni tehnologiji, ki povečuje preprostost vožnje električnega vozila. Prvi sistem je pametna navigacija, ki glede na številne različne podatke samodejno prilagaja pot skupaj s postanki za polnjenje. No, tukaj pa je še en zanimiv sistem. Aktivni nadzor nad dosegom pa uporabniku pomaga zelo nazorno, ker na kombi inštrumentu pri merilniku hitrosti nariše sestavco, recimo pri hitrosti 100 na uro, glede na način vaše vožnje, glede na pot, ki jo imate planirano in na doseg. Če želite priti do cilja brez polnjenja, morate voziti z največ to hitrostjo. No in z baterijo kapacitete 66,5 kWh naj bi po tovarniških podatkih z enim polnjenjem naredili dobrih 400 km. EQA je najmanjši električni model, ki ga za zdaj načrtujejo pri Mercedesu. No, vsi manjši koncernski električni modeli bodo nosili neko drugo značko. No, nekoč pa je za majhnega veljal tudi naš drugi novinec. Če pogledamo zgodovino razreda C, ki se je začela leta 82 z 190, takrat je bil to baby Benz. Če pa pogledamo danes razred C in kaj se je zgodilo v vseh teh 6 generacijah vmes, je pa C ratu vsekakor ni več baby Benz, ker tudi znotraj modelne palete že dolg časa ni najmanjši Mercedes. Je pa tehnološko gledano in z vso opremo, ki jo nudi in z vsem udobjem, vsekakor bližje S-u, kakor čemu drugemu danes na trgu. Zelo hitro, na primer, opazimo podobno notranjost z vertikalno postavljenim zaslonom. No in ta zaslon odslej zna tudi slovensko, ker gre za sistem MBUX zadnje generacije. Zavijte rahlo levo. Započajte na tretjem izvozu iz krožišča in nato takoj zapeljite na tretjem izvozu iz krožišča. No, če je sistem pri pisani besedi brezhiben, pa mu govor za zdaj še ne gre najbolje od rok. No, so nam pa odgovorni pri Mercedesu zatrdili, da bodo te napake že z naslednjimi posodobitvami odpravljene. Tako kot v razredu S so tudi tu na voljo izvrstni matrični žarometi, ki so 100-krat bolj natančni od matričnih žarometov pretekle generacije. Kaj v praksi to pomeni, da na 100 metrih je ena točka, en piksel, pri multibinu velik kot garažna vrata, pri razredu S pa približno 3,5 x 2,3 cm. Za pogon bodo še naprej skrbeli bencinski in dizelski motorji, ki so odslej vsi opremljeni z 48-voltno blago hibridno tehnologijo. No, za nameček pa sta na voljo tudi bencinski in dizelski priključni hibrid, ki bosta lahko po zaslugi velike baterije z enim polnjenjem prevozila tudi 100 km. Ostanite z nami, po kratki pauzi vam predstavimo najnovejše in najpomembnejše avtomobilske jesenske novosti. Potem spoznamo, kakšno avtomobilsko-gospodarsko zapuščino nasledniku prepušča kanclerka Angela Merkel. No, govorili bomo tudi o francoski visoki modi,
spoznali razbijaško Cupro, Ibizo in pa Citroenovega varčnega C5. D4 je na prvi pogled res samo še en trendovski avto. S trendovskim mislimo, da je sicer v osnovi klasična kombi limuzina, ki pa so ji dali ščepec SUV-evskega duha, pa malce tudi kupeja. To je vsekakor v trendu. In oblika je nasploh nova, bistveno bolj aerodinamična, zato je ta avto izgubil prvotne obline in postal bolj oster. Takšni bodo tudi vsi prihodnji DS-i. Ampak DS4 je tudi zelo moderen avtomobil z modernimi naprednimi asistenčnimi sistemi, z nekaterimi je celo prvi v segmentu. The windshield camera scan the road from 5 meters in front of you to 20 meters in front of you. And so the suspension are automatically adapted to have in all cases the best compromise between the road handling and the comfort. Even in 20-inch wheels, we have a very good comfort with the car. Elektronika dela vožnjo udobnejšo tudi z vidika avtomatiziranja vozniških manevrov. We have automatic change of lane and we have also speed adaptation in curve because the system is linked with the navigation, and we have also the anticipated preconization of speed. And so, for example, the system knows that in 1 kilometer you passed 110 kilometers to 90 kilometers, and so it asks to you to reduce your speed to have the good limit when you pass the panel. D4 je moderen tudi s pogonom. Sicer bo še na voljo tudi s samo bencinskim motorjem, ampak tisto pravo pri tem modelu je zagotovo priključno hibridni pogon. Pa vendar, če upoštevamo samo tehniko, potem zgrešimo bistvo tega avtomobila. To, da je DS4 lep, je nekaj, kar bo zanimalo tiste, ki bodo ta avtomobil gledali od zunaj. Kako pa se voznik šele počuti tukaj v notranjosti tega avtomobila, no to je tisto, kar šteje. In v tem pogledu ta avtomobil še posebej močno zasije. Zato ne pričakujte, da boste v DS-ov prodajni salon, v DS-ov butik samo na hitro pokukali. Ne. Vzemite si čas za ta avtomobil, kajti v detajlih je bistvo tega avtomobila, v grajskih detajlih. We design some really soft shape to have the perfect fit between the leather and the shape. And this kind of special stitch, it's impossible to do it by machine because you cannot stop the stitch like that by machine. You really must stop the stitch by hand. It takes time for sure, but after the result is really special. It's more linked with the bag inspiration and haute couture also inspiration. Vas zanima še kakšna posebnost? No, prisedite. The name of this inspiration is the shell, because we define only one patch of leather, start here to the side, so that means after it's a little bit more curvy and you can feel way well into it and you have this kind of cocoon effect. Usnjarski mojster Gerard Campo je zasnoval tudi posebne šive na volanskem obroču, poigravali pa so se tudi z lesom. A preden so se odločili, da bo kabino DS4 krasil furnir tropskega lesa Makassar, so iskali načine, kako z industrijskim postopkom izdelati intarzije. No, to jim pri DS4 še ni uspelo. Kje se je zalomilo, izveste v daljšem prispevku na rtv.salo.si in na vseh naših kanalih družbenih omrežij. V Nemčiji so se zgodile volitve in kmalu se bo začel čas po Angeli Merkel. Da bi ugotovili, kakšna prihodnost čaka Nemčijo, pa lahko odgovor dobimo, če pogledamo njihove avtomobile. Že od 70 let prejšnjega stoletja Nemčija beleži stalno rast prodaje avtomobilov v tujini. Seveda na ta način močno krepi svojo gospodarsko moč doma in utrjuje ugled v svetu. Tako ni presenečenje, da večji del izvozno pridelanega BDP-ja ustvarijo prav avtomobili in del tega uspeha požanjimo tudi mi preko naših dobaviteljskih verig. In ta velik nemški stroj in industrijski koncept je zdaj pod velikim pritiskom. V času Merkelove se je namreč zgodil zasuk iz ZDA proti Kitajski.
Prav zato se je kanclerka Merkel z kitajskim predsednikom zelo trudila. Ampak zato so nemški avtomobili v njenem obdobju na Kitajskem poželi dobičke, ki jih na domačem evropskem ali ameriškem nikakor ne bi mogli več. Ampak zdi se, da jih teh časov konec. Poglejmo samo en vidik gospodarskega in geopolitičnega odnosa med Kitajsko in Nemčijo, zaradi katerega bo novega kanclerja zagotovo še zelo bolela glava. Kitajska ne galopira v elektromobilnost samo zaradi okoljskih vzgibov. Popolnoma jasno je, da Nemčije pa tudi Evrope pri razvoju bencinskih in dizelskih motorjev tehnološko gledano ne bo ujela. Pa tudi, če bi jo za svoje avtomobile v tujini, bolj kot pa pri sebi doma, ne bo dosegala take cene kot jo nemški. Pri električnih avtomobilih je drugače. Tehnološko so enostavnejši, predvsem pa so na drugi strani kupci bistveno bolj dojemljivi do novih znamk. Problem pa ni samo v tem, da se na Kitajskem nemški električni avtomobili v prihodnosti ne bojo tako dobro prodajali, kot se danes tam prodajajo bencinski, ampak še bolj v tem, da je Kitajska v posesti surovin in tovarn, ki so ključne za izdelavo električnih avtomobilov. To je le nekaj izmed avtomobilskih čeri, med katerimi bo moral krmariti novi kancler. Kako uspešen bo, pa bomo čutili tudi v Sloveniji. Angela Merkel pa si je za svoj zadnji obisk velikega sejma izbrala prav avtomobilski salon v Münchnu. Obiskal ga je tudi Sebastian in predstavlja nam nekaj najbolj vročih novosti za jesen in prihodnje leto. A pojdimo po vrsti. Avtomobilski salon se je še pred začetkom znašel v težavah, saj so mnoge avtomobilske znamke odpovedale sodelovanje, kar pa je za prisotne pomenilo več pozornosti. Na domačem dvorišču v Münchnu je BMW razkril svoje električne adute. Poleg serijskih i4 in iX so predstavili še študijo Mini Urban Out, hkrati pa pri BMW-ju upajo tudi na rabo vodika, s katerim se bo že čez dobro leto po cestah vozil X5. Pri Mercedesu so prav tako vse moči usmerili v elektriko. Med premierami ali študijami, ki bodo morda že kmalu ugledale luč sveta, so bili tako najmanjši Smart, veliki razred G in pa serijski EQE. Skupina Volkswagen je bila na salonu uradno zastopana zgolj s 3 znamkami: Audi, Porsche in Volkswagen. Slednji je na razstavnem prostoru največ pozornosti požel študijo ID Life. Z njo pri Volkswagenu ponovno napovedujejo električni avto za širši krog kupcev, saj naj bi se cena sukala okoli 20 tisočakov, s polnimi baterijami pa se bo dalo prevoziti okoli 400 km. Če so pri Volkswagenu stavili na množice, pa pri Audiju na avtomobilsko prihodnost gledajo znamki primerno. Študija Grand Sphere nakazuje Audijovo prihodnost razkošnega električnega avtomobila, ki bo s pomočjo najnovejših tehnologij prinašal tudi samodejno vožnjo. Pomembna novost, ki bo kmalu zapeljala na slovenske ceste, pa je tudi Renault Megane. Po novem bo povsem električen, Francozi pa zatrjujejo, da niso pozabili na družinsko rabo, prostornost in tehnološko opremljenost za sprejemljivo ceno. Za konec omenimo še znamko Ford. Vse moči usmerjajo v električni Mustang Mach-E, ki se v nekaterih državah Evrope že odlično prodaja, k nam pa naj bi prišel proti koncu leta. Naj namignemo, da smo ga v avtomobilnosti že preizkusili. Mestna Seata so Španci prenovili. Avta sta dobila recimo sistem Travel Assist, ki kombinira aktivni tempomat in pa centriranje na sredini voznega pasu. Arona ima po novem 2 obraza, klasičnega športnega, pa tudi za odtenek bolj terenskega. Takšen bolj robusten videz je namreč v trendu. Avta sta postala tudi bolj digitalna. Telefon po novem na sredinski zaslon zrcalimo kar brez kablov, merilniki so v celoti digitalni, avto pa lahko upravljamo tudi samo z glasom. Rečemo preprosto hola, hola. ¿Qué desea hacer? In ona seveda vpraša po špansko, kaj pa želim jesti. No, vaš pameten telefon je tudi sicer pomemben del 2 novih Seatov. You have the Seat Connect app, which gives you a lot of details about the car, even if your clothes are open, windows are open, lights are on or off. If you get out of the car, you go to a restaurant and you forgot to lock your car. Well, you go to the app and you go to lock, you put your PIN, which is private obviously from each consumer, and you ask the app to close the car. And the car goes and closes. Okay. There we go. And if somebody is walking around the car, something is walking around the car, you can let them know, don't touch my car, look.
Don't touch my car. You see? We can tell them to... I won't touch it. Prihodnost Seata je seveda električna, a prvi množični električni model ponosil znamko Cupra. Znamka Cupra se je odlično prijela v Sloveniji. Lahko povem, da je model Formentor pravzaprav res uspešnica, prekosil je vsa pričakovanja. Se mi zdi pomembno, da je ta model dostopen tako tistim, ki pravzaprav si želijo imeti lep avto, kot tistim, ki želijo seveda tudi zmogljiv avto. Slednji pa imajo po novem še eno izbiro, a zanjo se bodo morali hitro zagrebsti. Slovenski pregovor pravi, kuj železo, dokler je vroče. Španci verjetno tega pregovora ne poznajo. Vseeno pa pri Cupri delajo točno to. Mlada, komaj 3 leta stara znamka je v vzponu. In da bi bil ta še odločnejši, so ponudili novo različico Formentorja. V omejeni seriji 7000 vozil bo pod motornim pokrovom 2,5-litrski turbobencinski 5-valjnik. Tehnični podatki povedo vse. Motor ponuja 286 kW ali 390 konj in 480 Nm navora. Skupaj z odličnim samodejnim menjalnikom in pogonom na vsa 4 kolesa je to dovolj, da Formentor VZ5 z mesta do 100 km/h pospeši v vsega 4,2 sekundah. Največja hitrost pa je seveda elektronsko omejenih 250 km/h. A pri Cupri s Formentorjem ne ponujajo zgolj hitrosti, temveč tudi nadpovprečno vodljivost. Slednjo zagotavlja delilnik navora, nameščen na zadnjem kolesu. Ta v pomoči 2 neodvisnih sklopk omogoča deljenje navora ne samo med prednjo in zadnjo osjo, temveč za zagotavljanje boljše voznosti tudi med levim ali desnim zadnjim kolesom. Dodatno pa je za zabavo na zaprtih odsekih ali na dirkališču na voljo še funkcija Drift, kjer je vsa moč preusmerjena zgolj na eno zadnje kolo, s tem pa je jasno omogočeno enostavno drsenje zadka. Ponovimo. Priključni hibrid je tisti hibrid, ki ga priklopimo na polnjenje. No, v praksi pa je priključni hibrid električni avto, ki nima tistih značilnih omejitev električnega avtomobila, ko govorimo o dosegu in polnjenju. Tokrat si poglejmo, zakaj je resnično pomembno, da smo pri tem početju dosledni. Sedim za volanom Citroena C5 Aircross priključnega hibrida. Kapaciteta te baterije znaša 13,2 kWh. No in ta zadošča ob povprečni porabi tega avtomobila za približno 40 km vožnje, brez da bi se vklopil bencinski motor. Po naših podatkih povprečen Evropejec na delovnik prevozi približno 28 km. No in električni doseg tega avtomobila seveda zadošča, da bo bencinski motor pod pokrovom tukaj lepo počival. Ampak priključni hibridi so avtomobili prav posebne sorte. In veliko uporabnikov se znajde za njihovim volanom po nekakšnem spletu okoliščin. No in tako pogosto naletimo na primer, da uporabniki svojih priključnih hibridov ne polnijo. Pa kaj pa se zgodi v tem primeru? Naredimo preprost izračun. Vsak delovni dan naredimo povprečno 28 km, nato pa se vsak drugi vikend podamo še na družinski izlet, kjer naredimo še dodatnih 200 km. Domače polnjenje, ki ga opravimo čez noč, torej v obdobju manjše tarife, je v Sloveniji mogoče po povprečni ceni približno 0,065 evra za kilovatno uro. In to pomeni, da bo strošek energije celotne dnevne mobilnosti v enem letu znašal dobrih 153 evrov. Dodajmo še 26 vikend izletov, ko se bomo večinoma vozili na bencin. No in ravno ta fleksibilnost je prednost priključnega hibrida. Tako je okviren strošek za energijo naše letne mobilnosti 589 evrov. No, če smo dosledni s polnjenjem. Kaj pa se zgodi v nasprotnem primeru? Na našem testu smo ugotovili, da je povprečna poraba tega avtomobila, če ne polnimo, približno 6,5 litra na 100 prevoženih kilometrov.
To pomeni, da bo strošek energije za enakoletno mobilnost znašal 1035 evrov. Torej, strošek energije se že pri tovrstni porabi skoraj prepolovi. Še večja razlika pa bo, če boste električni potencial svojega priključnega hibrida v polni meri izkoriščali. Torej, da se boste bolj približali tistim 40 km vožnje na elektriko. Več kot boste polnili, več kot boste vozili na elektriko, večji bodo prihranki. No, najceneje boste seveda polnili doma. Zato boste potrebovali sicer ustrezno priključno moč, ampak baterije priključnih hibridov so razmeroma majhne in zato bo za polnjenje čez noč zadostovalo že tisto počasno polnjenje. Treba je vračunati tudi strošek nakupa domače polnilnice, ampak danes takšno marsikateri avtomobilski trgovec že ponudi kot popust ob nakupu novega avtomobila. Lukatov preizkus priključnega hibrida je še enkrat več pokazal, da je ta oblika hibridnega pogona zelo zanimiva za marsikaterega slovenskega uporabnika. Če lahko čez noč na poceni elektriko domači vtičnici polnite baterijo in če čez dan z dnevnim prevozi v službo in po drugih opravkih ne prevozite več kilometrov, kot jih zmore predelati sama elektrika, sta na dobri poti, da bencin uporabljate bistveno manj. Če pa se odpravite na kakšno daljšo pot oziroma za vikend na morje oziroma v hribe, potem pa je tu bencinski motor, ki ne bo spreminjal vaših polnilnih navad na poti, se pravi, ne bo vam treba skrbeti, kje in za koliko časa se boste ustavljali in polnili baterije. Tako da, če se kam odpravljate, naslednji teden ob istem času na istem mestu bodite nazaj, mi bomo z vami, vmes pa kliknite na YouTube, Instagram ali Facebook Avtomobilnost. Srečno!